Ja, dobro jutro. Kljub temu, da pričakujemo, da se bo še kar nekaj kolegov priključilo na današnjo predstavitev, bi jaz kar začel, če dovolite, ura je 10, da vas ne zadržujemo predolgo. Lepo vas pozdravljamo v imenu kolegov Centralne tehniške knjižnice Univerze v Ljubljana ter v imenu ostalih kolegov, ki sodelujejo pri delovanju naše odprte akademije. Dobrodošli torej na prvi javni predstavitvi v letu 2022. Imeli smo jih že kar nekaj, ampak so bile bolj internega značaja, ne, za posamezne organizacije. Zdaj predno začnemo, bi mora biti samo še nekaj tehničnih informacij. Torej, moje ime je Miro Pušnik, jaz bom danes poskušal s tem prvim delom pregleda načrta ravnanja z raziskovalnimi podatki, dati neka splošna informacija v zvezi s tem. Ta predstavitev se snema, upam, da ni nič narobe s tem. Ko tokom predstavitev boste imeli mikrofone ugasnjene, potem bomo pa po sami predstavitvi, bi rekel, mikrofone odklenila, ne, po drugi plati bomo pa prekinili snemanje, tako da sama, bi rekel, debata, vprašanja ali pripombe, komentarji, običajno mi na teh naših predstavitvah ne snemamo. Predstavitev bo kasneje tudi postavljena na splet, ne, vključno z prezentacijo, tako da jo boste lahko kasneje uporabili. Torej, še enkrat dobrodošli, a ne, na tej predstavitvi. Če se spomnite, smo v lanskem letu zelo veliko energije vložilo to, da smo šli skozi neke temeljne načela teh razpisnih pogojev, praks odprte znanosti v okviru razpisnih pogojev v programu Obzorje Evropa. Imeli smo kar nekaj predstavitev. V letošnjem letu smo pa začeli z malo bolj podrobnejšimi analizami posameznih segmentov, a ne, tako priporočenih kot tudi obveznih praks v tem programu in načrt in ravnanje z raziskovalnimi podatki, se pravi odgovorno ravnanje z raziskovalnimi podatki po načelih FAIR, je obvezna praksa in ena izmed ključnih elementov tega ravnanja z raziskovalnimi podatki je ustrezna izdelava načrta ravnanja z raziskovalnimi podatki. Okrog tega dobivam tudi zelo veliko vprašanj in pravzaprav moram odkrit povedati, da se okrog tega tudi je kar veliko nekih strahov ali pa da rečem pomislekov, da gre za zelo zapleteno, za zelo zapleten postopek. Pa ko se sprehodimo skozi recimo neke elemente tega načrta, ugotovimo, da to niso tako zapleteni postopki, da jih raziskovalci ne bi obladali, večino teh stvari že obladate, da je treba samo neke ustaljene postopke pravzaprav spraviti v neko formo tega načrta, a ne, in to je tudi cilj današnje prezentacije in pa seveda tudi predstavitve čez dva tedna, ko boste pa kolega dr. Uroš Konavar in dr. Teja Romih predstavila pa določena specifična vprašanja načrta, predvsem način deljenja podatkov po načelih FAIR v okviru tega načrtovanja tega deljenja. Ne? Zdaj mora biti na začetku neki uporabnik spletnih povezav oziroma literature, s katero smo si mi sami pomagali in tudi vam jo pač priporočamo, a ne, ta literatura oziroma te publikacije so popolnoma javno in odprto dostopne na spletu, tako da so vam na voljo. Konkretno recimo smo si veliko pomagali s tole publikacijo Program Guide, ne, in na strani 44 ste na tem spletnem naslovu v tej publikaciji našli to poglavje oziroma bi rekel ta del, ki obdeluje načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki, ne, kako ga zasnovati in kako ga tudi potem izvajati, ne, v praksi, v Obzorju Evropa seveda, v različnih programih. Zdaj, v bistvu še to, a ne, pač načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki je tako en tak formalen splošen dokument. Mi se nekateri podprogrami v tem programu Obzorje Evropa lahko imajo kake posebne specifične zahteve,
To boste pač takrat, ko boste se s temi zahtevami soočili, jih boste tudi seveda spoznali in verjamem, da tudi ustrezno razrešili. Naprimer, ne vem, pri izbiri repozitorija imate, v splošnem imate proste roke, a ne, morate pač, mora biti zaupanje v redno repozitorij, ampak recimo pri nekaterih programih pa mora biti del kataloga EOS, European Open Science Cloud in tako naprej. Take majhne izjeme ali pa recimo roki za oddajo tega programa, a ne, običajno bomo videli, je rok 6 mesecev, ampak pri, v nekaterih izjemah, a ne, v nekaterih podprogramih ali pa pri določenih raziskavah, pa ne mudoma ob prijavi sami. Ampak to boste sproti potem pri prijavah, bi rekel, se s tem soočili, bistveno pa je, da ta znanja lahko potem tam uporabite. Zdaj, mora biti nekaj splošnih, za uvod nekaj splošnih stvari, a ne, v zvezi z ravnanjem z raziskovalnimi podatki, a ne, tukaj življenjski cikl raziskovalnih podatkov vsebuje tudi načrtovanje, se pravi, načrtovanje ravnanja. A ne. To je pravzaprav ključni del. Tukaj vidimo en slajd, ki sem ga povzel po arhivu družboslovnih podatkov, samo zato, da vam tudi kot priporočeno spletno mesto za razreševanje različnih vprašanj v zvezi s tem lahko zelo koristi. A ne. In kot vidite, a ne, načrtovanje in iskanje, oni pravijo, a ne, je seveda tukaj bistven del ravnanja z raziskovalnimi podatki. A ne. Se pravi, tist prvi korak. A ne. Zdaj, ko govorimo o ravnanju z raziskovalnimi podatki in pa o načrtovanju, a ne, govorimo, se pravi, v naprejšnjem načrtovanju, mi rečemo temu odgovornega ravnanja z raziskovalnimi podatki. A ne. Responsible Research Data Management. A ne. To odgovorno ravnanje podrazumeva različne aspekte, a ne, od tega, da smo usklajeni z nekimi popolnoma, da rečem, etičnimi ali pa stvarmi, ki se tičejo integritete, a ne, pa čisto do nekih tehničnih vidikov, a ne, skratka, zagotavljanje kakovosti, trajne hrambe, varovanje podatkov in tako naprej. Skratka, ampak to je en tak poseben sklop, ki bi ga tudi lahko daj razdelala, ne, kaj predstavlja pravzaprav odgovorno ravnanje, a ne, to ni zgolj fraza, ampak je pravzaprav cel vidik, nek, skupek različnih vidikov ravnanja s podatki. Ampak kakorkoli, a ne, dejstvo je, da če vnaprej dobro načrtujete, a ne, lahko zagotovite večjo učinkovitost in pa tudi potem kasneje enostavnejšo izvedbo raziskave. To je zelo pomembno. Se pravi, to načrtovanje, ravnanje z raziskovalnimi podatki, naj si bodo zaprti ali odprti, je pomembno ne toliko zaradi tega, da zadovoljite zahteve financiranja, ampak predvsem zaradi enostavnejšega in učinkovitejšega izvajanja raziskave. Potem je pa zelo pomemben tudi, a ne, pač en tak segment tega odgovornega ravnanja sploh, kar se tiče programa Obzorje Evropa, da podatke, da podatki ravnate in jih delite po načelih fair. Zato, ker ena temeljna zahteva financerjev je, da naj bodo raziskave ustvarjanja oziroma prezentirane na tak način, da omogočajo ali replikacijo te raziskave, a ne, ali pa ponovno uporabo raziskave za druge raziskave, rezultatov raziskave za druge raziskave. Tukaj govorimo o tem, a ne, da se podatki, recimo raziskovalni, lahko ponovno uporabijo v kakih drugih raziskavah, v kakem drugem vsebinskem kontekstu. To niso zelo enostavne stvari, ampak vendarle to je neko tako temeljno načelo, morda to za začetek. A ne. Zdaj, načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki, mi pogosto uporabljamo kar kratico DMP, ki izhaja iz angleškega termina Data Management Plan. A ne. To je neke vrste formalen dokument, pravzaprav, ki določa, a ne, kako bomo s podatki ravnali med raziskavo, pa tudi po njenem zaključku. A ne. Se pravi, to je nek dokument, neko vodilo ali pa nek, bi rekel, skupek ali pa seznam nekih dejavnosti, kjer upišete, a ne, kako boste podatki ravnali, a ne, kakšni bodo vaši načini ravnanja. A ne. Zdaj, seveda, vprašanje pa je, a ne, kako to optimalno pripraviti. In tukaj, kot pravim, a ne, se dokaj veliko strahov pojavlja, a ne, da je to zelo komplicirana zadeva, v resnici ni, a ne, ampak dejansko je treba k temu pač pristopiti in pravzaprav je tudi v programu Obzorje Evrope ta načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki obveza.
Ne, to. In verjamem, da zdaj sprejema se nova uredba o praksah odprte znanosti v slovenskem raziskovalnem prostoru, ne, in tudi tam se uvaja načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki. Tako da to je pač neka realnost, ne, s katero smo že sedaj soočeni. Se pravi, DMP, ne, če rečem tako, od začetka raziskave pač opisuje vse življenjske cikle, vse vidike, ne, življenjskega cikla podatkov, ne, od načrtovanja, zbiranja, ustvarjanja, pa na koncu pol, ne vem, do trajne hrambe, digitalnega skrbništva in tako naprej. Ne. Zdaj, DMP, ne, sam je del metodologije raziskave, ne, in tudi vi, ko boste bi rekel, metodologijo pripravljali za razpis na ta program Obzorje Evropa, boste v metodologiji morali verjetno tudi ali pa lahko tudi pojasnite vse osnove načrta ravnanja, vašega načrta ravnanja, ne, kako boste s podatki ravnali. Ne. To pomeni, da boste že v metodologiji pojasnili, ali boste ponovno uporabili že ustvarjene podatke, ali boste ustvarili svoje podatke, potem s kakšnimi pripomočki, urodji, programsko opremo boste te podatke ustvarili ali pa analizirali in tako naprej. Skratka, veliko vidikov tega načrta bo že v sami metodologiji. Zdaj, treba je povedati še to, ne, da je DMP je živ dokument. Ne. To ni dokument, ki ga enkrat napišete in potem pač je v bistvu statičen, ne, skozi vso raziskavo. Ne. Vi lahko DMP spreminjate glede na okoliščine, ki se pojavljajo, na primer teoretično gledano, ne, če se recimo v samem načrtu, v samem pri ravnanju z raziskovalnimi podatki imate možnost tudi uporabe nekih izjem, recimo zaradi nekega patentnega potencijala se odločite, da boste pač vašo raziskavo patentirali in če tega v izvirnem DMP-ju niste zapisali, lahko to spremenite. A ne? Ali pa, ne vem, kakšne druge izjeme, ki so pač s tem, ki so pač povezane, a ne, z izvajanjem ravnanja z vašimi podatki. Skratka, to je dinamičen dokument, ki ga lahko sproti dopolnjujete. Je pa pomembno, da se ga držite, a ne, se pravi, da pač ga uporabite, da ga uporabljate skladno s tem, kako je pač napisano. A ne? Zdaj, ko se sprašujejo raziskovalci, kje lahko dobijo podlage ali pa da rečem ideje, kako bi to naredila, ne, obstaja kar neki platform, recimo dve platformi sem tu navedel, Rio, a ne, recimo ena platforma, kjer vidite te DMP lahko, ali pa recimo tudi še bolj pogosto uporabljan repozitorij DMP online, a ne, ki je namenjen samo hrambi ali pa arhiviranju, bi rekel, načrtu ravnanja z raziskovalnimi podatki, DMP-jev. Tako da vi lahko greste na ta repozitorij in najdete nek načrt in ga uporabite, a ne, lahko si ga prilagodite, lahko pa tudi svojega uložite v ta repozitorij, ga označite recimo z odprto licenco Creative Commons, a ne, in ga lahko kdo drug potem tudi vašega uporabi. A ne. Zdaj, tukaj je nekaj primerov, recimo čisto za upogled, ne, nekih znanih primerov načrtu ravnanja z raziskovalnimi podatki DMP-jev, ne, recimo ta en zelo tak, zelo znana, ne, je načrt, ki so ga pripravili v arhivu družboslovnih podatkov, oni so člani te skupnosti CESDA, ne, in po nekem skupnem DMP-ju oziroma skupni predlogi so to prevedli v slovenščino, recimo to je en tak primer, eden tudi prvih, a ne, ki je v taki strukturirani obliki nastal in bil na spletu. Se pravi za družboslovje ali pa za humanistiko ali pa za sorodna znanstvena področja je to vsekakor primerno, da si ga mora biti kdaj ogledate. Zdaj, glede na tole uredbo, a ne, ki je bila pred kratkim v javni razpravi pa je bilo veliko polemik, ali se druge države tudi lotevajo tega na tak način, bi omenil recimo hrvaški DMP, a ne, čisto kot, samo kot koincidenco, a ne, Hrvati so pravkar sprejeli, bi rekel, predpise, ki narekujejo raziskovalcem,
da morajo ustvariti DMP po neki predlogi. In tukaj vidimo tako imenovano anotirano predlogo, a ne, kjer so poleg samih teh vprašanj, ne, ali pa da rečem, te čekliste posameznih segmentov DMP-ja tudi napisani vzorci odgovorov. Ne. In je tudi recimo lahko si ga ogledate. Zdaj, nujni vsebinski deli DMP-jev, jaz tukaj povzemam tale nujne vsebinske dele, ki jih predpisuje publikacija, ki sem jo na začetku pokazal, tale Guaita, ne, lahko bi okrog tega še bilo kar veliko polemik, mora biti, če kakva reč manjka, morda je kjera reč preveč, ampak dejansko, če sledimo temu Guaidu, če sledimo priročniku za prijavo na razpis za obzorje Evropa, potem je to to. Zdaj, zakaj pa je to pomembno, da veste, ker boste videli, ne, kasneje mora biti, bomo še enkrat to ponovili, uporaba tega templeta, ki ga bomo danes obdelovali, ni nujna, ne, to ni zapovedana oziroma ni obvezna. To je zgolj pomoč financerja, v tem primeru Evropske komisije, da vam delo olajša. Vi lahko ustvarite svoj DMP in ga date, predložite pri prijavi oziroma pri oddaji razpisne vloge oziroma kasneje po pogodbi. A ne. Pač, tako da je pomembno, da pač predvsem veste, kateri vsebinski deli so tisti, ki jih financer zahteva. No in prvi tak zelo pomemben del je vpis podatkov. A ne. Se pravi, natančen opis ustvarjenih in ponovno uporabljenih podatkov. Tukaj gre za nekaj pomembnih reči. A ne. Jaz bi dva vidika, predvsem omenil, v tem bosta Petra, bosta Teja in Uroš čez dva tedna zelo podrobno obrazložila, nekaj pa tudi že Uroš, a ne, dr. Kunaver je nekaj o tem že govoril. In sicer dva vidika, en je vsebinski kontekst tega, a ne, se pravi, natančno pojasnjena vsebina oziroma vsebinski kontekst, v katerem so podatki nastali, tudi recimo z metodološkimi vidiki, drug je pa vpis okoliščin, se pravi izvor nastanka, vpis izvora oziroma provenience nastalih raziskovalnih podatkov, a ne, okoliščine, ne, se pravi, s katerimi urodji, kdo, način kalibracije, etc., etc., skratka, da je res vse pokrito. A ne. Potem je zelo pomembno tudi načrtovanje metapodatkov, a ne. Tukaj je predvsem pomembno to, a ne, da se držimo morebiti nekih ustaljenih struktur, metapodatkovnih struktur ali pa shem, ki obstajajo na recimo na posameznem znanstvenem področju. To je en vidik, a ne, to je zelo pomembno, predvsem kar se tiče strojnega zajemanja podatkov. A ne. Se pravi, da pač na svojem znanstvenem področju morebiti pogledate ali v področnem repozitoriju, ki ga izberete, taka metapodatkovna shema že obstaja, ker to olajša potem pretočnost metapodatkov v druge sisteme. No, drug vidika, ne, zagotavljanja tega strojnega zajemanja je pa seveda uporaba ustreznih geslovnikov, slovarjev ali pa ontologij, naprimer, ali celo taksonomija, ne, če je potrebno, pri ustvarjanju metapodatkov. A ne. Se pravi, ena stvar je, kakaj je shema, a ne, druga stvar je pa, katera besedišče uporabite in tudi to vrstni, a ne, pripomočki so na posameznih znanstvenih področjih že dober razdelan. Je pa res, a ne, da so med posameznimi področji tudi velike razlike. A ne. Tako da pač priporočeno je, da se uporabljajo že prepoznane in pa v skupnosti uporabljena urodja. Potem seveda zelo pomembni del je informacije o trajnih identifikatorjih, a ne, tako digitalnih in nedigitalnih objektov, a ne, pač za trajno hrambo je pomembno, da so vaši digitalni objekti, v tem primeru podatkovni seti in pa metapodatki označeni recimo za DOI ali pa ne vem, za handle s kakim drugim identifikatorjem. Zelo zaželjeno je, a ne, da se pač raziskovalci identificirajo recimo z kakim trajnim identifikatorjem oziroma splošno priznanim identifikatorjem za šifrantom raziskovalcev, recimo kot je ORCID in tako naprej. Ne. Potem je zelo velike tudi, zelo pomembno je, da omenite tudi, ne, na kak način boste izvajali digitalno skrbništvo in pa varnost podatkov. Zdaj, v digitalnem skrbništvu bi pa tudi v varnosti podatkov, ne, bi bilo potrebno reči kaj posebej še, zelo podrobno, nekaj bomo tukaj, nekaj bo naslednjič Uroš in te, ampak vsekakor je to tak vidik, ki terja prav posebno obravnava. Ne.
Se, ampak še to, a ne, repozitorji pogosto ponudijo te možnosti za digitalno za izvajanje tega digitalnega skrbništva. Ne. Potem zelo pomemben nujen vsebinski del je seveda tudi informacije o načinu deljenja, a ne, pač obzorje Evropa zahteva, da so podatki odprti, razen v primeru izjema, ne, in tukaj pač potem je treba te podatke označiti z ustrezno licenco, odprto licenco, ki omogoča ponovno uporabo, a ne. Potem je zelo pomembno tudi vsebinski del, a ne, kjer upišete tudi druge rezultate raziskava, ne. Se pravi, če boste vi recimo podatke ustvarili z nekim standardiziranim, standardnim orodjem, instrumentom, a ne, boste morali upisati, kateri instrument je to, izvor tega instrumenta, tip, a ne, znamka, tako naprej. Ukolikor bo recimo rezultat raziskave, neko urodje, se pravi recimo pogosto gre za kak softver, s katerim potem podatke analizirate, a ne, in ste to v okviru raziskave sprogramirali, a ne, je pač to treba pol tudi deliti odprto, a ne, in tudi ustrezno označiti z ustrezno licenco. Potem je pomemben del načrtovanje stroškov, a ne, za ravnanje z raziskovalnimi podatki. Ocena stroškov je pomembna tudi z vidika, ker so v obzorju Evropa stroški, stroški za RDM, a ne, se pravi za upravljanje z raziskovalnimi podatki, upravičen strošek. A ne. Tako stroški overheada, se pravi, lahko plačate delo, lahko plačate posamezne materialne stroške iz tega, pač, ampak treba je pa to načrtovati, a ne, ne morate kar tako na pamet nekaj oceniti, pa potem ne namensko pol tega denarja potrošiti. Potem so tle etična in pravna vprašanja, a ne, predvsem govorimo recimo o kakih pravnih vprašanjih, kot so recimo razni zakoni, a ne, ki vas omejujejo potem, ali pa recimo vam narekujejo posebne ukrepe, kot na primer anonimizacija ali pseudoanonimizacija, a ne, začasna anonimizacija. Ali pa recimo drug vidik so kake, so potem tudi recimo razna etična vprašanja, kakšni občutljivi podatki, skratka, tudi to je treba upisati. In pa zelo pomembna informacija, ki ne sme manjkati, je, kdo je odgovorna oseba za to. A ne. Zdaj, pogosto je odgovorna oseba kar vodja projekta, a ne. Zdaj, če je konzorci, se je to treba dogovoriti, lahko pa tudi ne, stvar pač vaše odločitve. Zdaj, če pogledamo obzorje Evropa, a ne, program obzorje Evrope, ta DMP, kot smo rekli, obvezen, predlogo za DMP najdete na portalu Evropske komisije, imate tudi spletno povezavo do tja. To je v principu 42 vprašanj, nič drugega ni kot 42 vprašanj v zvezi z zagotavljanjem hrame in dostopa do podatkov oziroma do meta podatkov. Kot sem že rekli, a ne, uporaba te predloge je priporočljiva, ni pa obvezna. A ne, raziskovalci lahko strukturirajo ali svojo ali samo deloma uporabijo tale vprašanja, ki so tule navedena. A ne. Zdaj, tle imate tudi eno kup nekih priporočil, kako se to izdela, en link je tlele, ga lahko uporabite. Tukaj je spletna stran, kako do tega pridete, a ne, izberete Horizon Europe na temle Funding Tender Opportunities spletni strani in potem pridete do projekta samega, ne, mislim, do templeta samega. In tako izgleda templeta, ne, nič ni kaj posebej, a ne, to je en kup nekih vprašanj, na katere lahko odgovorite. Zdaj, v CTK smo lansko leto porabili kar veliko časa, ne, denarja tukaj ne, no, časa pa res, ne, da smo ta DMP prevedeli. Tako da imate na tej spletni strani v bistvu v predlogu DMP prevedeno in tudi anotirano. To pomeni, da smo vprašanja prevedli v slovenščino in smo tudi dali neke primere oziroma tudi pojasnili, kaj tam ne bo. Jaz vas, bi rekel, apeliram na vas, če boste imeli težave pri tem, se lahko vedno oglasite. Mi smo letos tudi zaposlili novo kolegico, dr. Tejo Romih, ki bo skrbela samo za svetovanje in pa za podporo pri ravnanju z raziskovalnimi podatki. Tako da je to pomembno, a ne, tale anotiran, če rečem, template predloga DMP-ja je pa na tem spletnem mesto že dostopna. Upozarjam, da se spreminja, a ne, ravno zdaj imamo neko fazo revizije, še kaj dodamo, ampak to so taki detajli, ki morda niti niso tako zelo, zelo pomembni, ampak vendarle, a ne, že sedaj lahko to upravite. Mimo grede, eno vprašanje je prišlo na chat, a ne, tako da jaz bom vam potem po
predstavitvi še ta vprašanja iz četa pojasnil in če kdo ima kakršnokoli vprašanje, lahko na čet ga takoj tudi zapiše. Zdaj, roki, kot smo že rekli, običajno se dogovorite v pogodbi, a ne, podpišete, da je nekje v šestih mesecih po podpisu pogodbe DMP v dan. Kot smo že rekli, v izjemnih primerih mora biti takoj, a ne. Je pa treba pri projektih, ki trajajo več kot 12 mesecev, a ne, DMP tudi ažurirati obvezno, a ne, se pravi ga narediti revizijo, pogledati izvajanje, pa kaj spremeniti. In pa tam, kjer je, ažurirati ga je pa treba tudi ob koncu projekta, a ne, kjer je to pač potrebno. Se pravi, če so se po koncu projekta ali pa ob koncu projekta okoliščine bistveno spremenile, je dejansko DMP treba prilagoditi recimo temu. Da ostane tudi, recimo, ne vem, če ste kaj v metodologiji spreminjali ali pa pri analizah podatkov, da vendar le uskladite vaš DMP, ki ostane potem kot nek dokument z dejanskim stanjem. Ne. Zdaj, kot smo že rekli, da ne priporočamo, da so DMP-ji odprto dostopni pod pogoji licence CC BY, pač izjeme pa poznate, a ne, in tam, kjer pač to ni mogoče, pač jasno, da ne objavite javno, a ne. Zdaj, mi smo v tem naši predlogi ta vprašanje uštevilčili, a ne. V izvedniku, v angleškem jeziku, na spletni strani Evropske komisije nimate teh številk. Imate, mislim, da samo poglavja, 1, 2, 3, tako. Mi smo pa potem še te, pač, da smo imeli bolj sistematično razdelano, a ne, smo še preštevilčili, tako da mi se držimo zdaj v teh naših predstavitvah, teh naših številk. Tako da, če boste v angleško šli gledati, da ne boste debelo gledali, ker tam teh številk ni, ampak se vežemo na te naše. A ne. Zdaj naprej nek splošen pregled, ravnanje z raziskovalnimi podatki, a ne, to mora biti čisto kratko, pač predloga DMP-ja se začne z ponovno uporabo, a ne, se pravi, ali boste ponovno uporabili že obstoječe podatke, ali ste razmišljali in tako naprej. Potem je pa še eno vprašanje, katere vrste podatkov boste ustvarili in ali ponovno uporabili in v katerih formatih bodo shranjeni, v tem boste pa veliko več povedali v naslednji predstavitvi Uroš in Teja. Tako da jaz se pravzaprav osredotočam samo na ponovno uporabo, a ne, in pač povem, a ne, da Evropska komisija spodbuja inovativno ponovno uporabo raziskovalnih podatkov, skratka v nekem novem kontekstu, a ne. Zdaj, pri tem se je pa treba vprašati, a ne, pravzaprav, kaj to je ponovna uporaba, a ne. Kaj ti ponovna uporaba podatkov, pri tem prihaja do veliko pomislekov in ti pomisleki so upravičeni, če ob upoštevanju, da se ne, recimo, če se ne upoštevajo neki pomembni vidiki pri ravnanju z raziskovalnimi podatki, sploh spet to ponovni uporabi, a ne. Ponovna uporaba ni neka nekritična uporaba že obstoječih podatkovnih setov, kar tako, a ne, ampak terja veliko nekega študija, analize, a ne, branja člankov, na podlagi katerih so podatki bili, oziroma na podlagi katerih, ki so bili ustvarjeni na podlagi podatkov, se pravi, odlično vsebinsko poznavanje, dobro poznavanje izvora, a ne, okoliščina, ne, v katerih so bili podatki ustvarjeni. In potem, ko se odločite, a ne, za ponovno uporabo, vi v bistvu ustvarite svoj nek niz teh podatkov. A ne. Se pravi, ne gre za to, da bi vi zdaj se sklicevali na tiste podatke in črpali od tam, a ne, in preračunavali, ampak vi ustvarite nek svoj vzorec. A ne. Se pravi, res po neki kritični obravnavi obstoječih podatkov. Se pravi, ni nujno, da vam ponovna uporaba olajša delo ali pa da rečem zmanjša časa, ne, ki ga bi sicer porabili za ustvarjanje podatkov, lahko vi uporabite prav enak čas ali pa še več za analizo teh podatkov. Ne, gre predvsem za to, da morda ni potrebno uporabiti kakih dragih strojev ali pa ne vem, da so podatki pridobljeni v okoliščinah, recimo s pomočjo občanske znanosti, a ne, se pravi s kakimi meritvami, ki jih težko izvedete v naravi sami in tako naprej. Skratka, res morate biti pri tem previdni. Potem je tukaj še nekaj vprašanj, ne, ki so popolnoma jasna, v izvoru smo že rekli, ne, da bo ta Uroš in Teja zelo podrobno pojasnila in pa seveda, komu bi lahko bili še vaši podatki koristni, a ne, jasno, drugim raziskovalcem, mora biti širši javnosti, kakorkoli.
Zelo pomemben je tudi tale številka, vprašanje 1.5. Dobro je, da načrtujete tudi obseg teh podatkov, ker včasih se zgodi, da pač lahko nastanejo tudi problemi, pol pri oddaji v repozitorij, ker ne vem, eni družboslovni podatki so lahko se merijo tam v nekih gigabajtih maksimalno, medtem ko lahko v enem dopoldnevu pri neki spektroskopiji nastanejo podatki takih obsegov, ki jih je zelo težko spraviti, potem shraniti, trajno hraniti, recimo v okviru nekega diskovja. Zdaj je tudi izbor podatkov za trajno hrambo pol zelo pomemben. Tako da mora biti ta vidik je tudi treba, bi rekel, zelo previdno načrtovati. Zdaj, druga zadeva, ali bodo podatki označeni z nekim trajnim identifikatorjem, ko vi v repozitoriji te vaše podatke ustavljate, pogosto naletite na repozitorije, ki že sami te trajne identifikatorje dajo. Pač trajni identifikatorji za digitalne objekte so pri hrambi raziskovalnih podatkov obvezni, temu se ne daje izogniti, ampak še enkrat, večina repozitorijev to ima. Zdaj moram povedati, da tudi ti naši lokalni repozitoriji pravkar poteka implementacija, se pravi DEROS, RUL in tako naprej, implementacija trajnih identifikatorjev. Tako da bo teoretično gledano, če bo kdo hotel, želel, tudi v te repozitorije lahko podatke objavlja. Zdaj, najbolj pogosti identifikatorji za digitalne objekte, kot smo že rekli, DOI, HANDLE in še nekaj drugih, poznamo pa tudi te PIDA, Persistent Identifier, rečemo temu, tudi za nedigitalne objekte, recimo za identifikacijo avtorjev ali pa raziskovalcev ali pa recimo za organizacije, afiliacije in tako naprej. Zdaj, kar se tiče metapodatkov, smo že malo omenili, zelo pomembno je, da uporabite metapodatkovne scheme, ki omogočajo ne le fizičnim osebam, da dostopajo do podatkov, ampak da se jih da tudi strojno zajemati. Se pravi, pogosto gre za to, da mora biti zagotovljena pretočnost teh podatkov, zato upozarjam metapodatkovne scheme in spet se vračam k repozitorijem. Repozitoriji so spet pogosto upremljeni že z metapodatkovnimi schemami. Recimo, če vzamemo nek področni repozitorij za neke genske strukture, so tam že taki metapodatkovni modeli, ki jih enostavno lahko uporabite pri opisovanju vaših digitalnih objektov, v tem primeru podatkov. In spet, še enkrat ponavljam, ni pomembno samo, da je schema prava, pomembno je tudi, kaj vi upišete. Se pravi, tudi tista besedišča, ki jih uporabite, mora biti pravilno uporabljena. Se pravi, ne vem, en tak tipičen primer ontologije recimo pri baterijah in pa akumulatorjih, ali boste napisali akumulator, ali boste izbrali baterija. To lahko pride, ena taka majhna napakica pa lahko pride do usodnih težav potem, kar se tiče ponovne uporabe ali pa pretočnosti podatkov. Tako da to je priporočljivo. Uporaba standardiziranih metapodatkovnih modelov in pa uporaba nekih splošno priznanih geslovnikov, tezaurov, ontologij in kaj podobnega. Zdaj pa repozitorij. Kaj so to zaupanja vredni repozitorij? Zdaj imamo tri pravila, ki jih Horizon Europe, Obzorje Evropa priznava. Se pravi, ali so to certificirani repozitorji po nekih standardih, kot je naprimer CoreTrust Seal, DIN ali ISO, ali so to neki področni repozitorji, ki jih priznava, uporablja raziskovalna skupnost na določenem znanstvenem področju. Se pravi, to pomeni res oni specializirani področni repozitorji, ali so pa to neki splošni repozitorji, ki pač imajo neke značilnosti zaupanja vrednih repozitorijev, pa mora biti niso certificirani, recimo imajo trajne identifikatorje, neka informacija o delovanju repozitorijev in tako naprej. Zdaj, te dve vprašanje, s tem smo se že tudi srečali, ali repozitorij podatkom določi trajni identifikator, ali pa v primeru, da tega ni, ali omogoča, da sploh do teh podatkov pridemo preko kakega drugega načina. Skratka,
ali je trajni identifikator, ali repozitorij omogoča DOI, ali omogoča handle. A ne? Drugo vprašanje, če tega ne omogoča, ne? Ali omogoča, da do podatkov sploh pridemo, ali omogoča spletno povezavo do teh podatkov. Ne? Ker nekateri repozitoriji so taki, da ko podatke vložite, so pač zaprti, to je zaprto skladišče. Ne? Skratka. To sta dva tako, no, kar pomembna vidika, ne? Večina repozitorijev omogoča trajne identifikatorje, mislim pa, da velika večina tistih, ki tega ne omogočajo, omogočajo pa potem kakoršnekoli druge trajne povezave do tega. Ne? Zdaj, izbira repozitorija, ne, je ena izmed ključnih zadev za uspešno izvajanje ravnanja z raziskovalnimi podatki. Zdaj, pri tem si lahko pomagate številnimi urodji, ne, to je recimo, ne vem, tale R3Data.org, ne, nek data repository guidance, ne, ki pa, oziroma data repository directory, ne, ki vam omogoča in vam tudi stopnjo zaupanja ne, nenehno prikazuje. Potem je recimo nekaj drugih priporočil, tlele najdete. Tako da to je dobro vedeti. Ne. Kot sem že omenil, je pa pomembno to, da če posamezen program zahteva, da je recimo konkretno repozitorij del kataloga EOS, ne, pa treba to v EOS-ko poiskati. Mislim, da v enem programu sem to zasledil, EOS ima pa posebne, jaz temu rečemo, rules of participation, ne, ki zagotavlja nek quality stamp za te repozitorije. Skratka, pri izbiri repozitorija morate biti zelo pazljivi, si vzeti časa, ne, zdaj pa v bistvu neki kriterija, ne, kaj so tlele, predvsem, kar se tiče najdljivosti podatkov, kakovostni metapodatki, ne, repozitorije morajo zagotavljati možnost kakovostnih metapodatkov, ustvarjeni na podlagi splošno sprejetih področnih ali splošnih metapodatkovnih schem, potem možnost tudi API-jev, ne, teh application protocol interfejsov, ne, se pravi za zagotavljanje pretočnosti, PID-ja, ne, smo že rekli, metapodatki. Potem je zelo pomemben brezplačen in trajen dostop do podatkov, ne, recimo to je vam v interesu, ne, da ni stroškov za dostop, da je dostop stalen in da je dostop seveda odprte, pa zelo dobro je tudi vedeti, ne, kaj se zgodi, če je nek nepredvidena situacija, ne, se pravi, ali repozitorij še naprej deluje, če zmanjka elektrike oziroma v takih dogodkih. Ne. Ponovna uporaba, ne, predvsem ustrezne licence, ne, so pomembne, da jih repozitorij dodeljuje oziroma zahteva in pa seveda PID-ji, smo že omenili tu. Potem kakovost podatkov, en izmed vidika kakovosti podatkov je verodostojnost podatkov. Ne? Se pravi, treba je zagotavljati, se vprašati, ali repozitorij ponudi informacijo o ponudnikih podatkov, ne? Vključno s kontakti osebne osebe, odgovorne osebe morda. Ali pravočasno ažurira vse spremembe metapodatkov. Ne? Potem recimo, ali obstaja neka autentikacija ali pa avtorizacija za manipulacijo s podatki z strani ponudnikov in na kak način, ne, se pravi, da ne more vsak kar tako dostopati do podatkov, pa jih v nekem repozitoriju spreminjati. Potem kakovost podatkov, ne, sama zagotavljanje temeljnih metod digitalnega skrbništva, ne, o tem bi lahko tudi naredili eno samo predavanje, kaj to je, pravzaprav mora biti pol še umenil to. Potem recimo, ali za dostop do občutljivih podatkov repozitorij zagotavljajo nek stopenski dostop na podlagi različnih stopenj varnostnih zahtev, ne? Ali pa recimo zagotavljanje mehanizmov, ki določa samo posameznim skupinam, da dostopajo do podatkov. Potem vidik trajnega delovanja in trajne hrambe, a ne? In pa seveda pol vse ostalo, a ne? Ki pač to, ki je še pomembno, recimo ena izmed takih stvari je seveda zagotavljanje kontaktne točke za pomoč pri, tako pri arhiviranju oziroma vlaganju v repozitorij, kot tudi recimo pri samem temle uporabi. A ne. Potem je vprašanje, a ne, ali boste uporabili časovno zaporo, embargo pri objavi podatkov in če da, zakaj in kako dolgo. To morate obvezno zapisati, če boste to naredili. Lahko se podatki bi rekel, objavijo, lahko so podatki skos ostanejo zaprti. Iz preteklih predstavitev vemo, da sta dve ključni načeli obzorja Evropa. Ne? Prvo načelo so
recimo je, je varstvo neke intelektualne lastnine in pa nek patentni potencial, drug razlog so lahko, drugi razlogi so lahko zakonski, a ne, se pravi, drugo načelo tega, teh izjem. Lahko zaprete podatke v celoti, lahko jih delno, lahko samo začasno, a ne, ampak morate pojasniti, na kak način in pa zakaj. Razlog mora biti jasen, a ne. Je pa vsekakor dobro, da v tem primeru so dostopni metapodatki. A ne? In jaz mislim, da je zelo malo primerov, ko so tudi metapodatki, bi rekel, predmet intelektualne lastnine. Lahko so, no? Ampak nekako ni pa pogosto. A ne? Finančna sredstva, a ne? Kot smo že rekli, finančna sredstva so pomemben vidik, treba načrtovati stroške, a ne? In ti stroški so lahko neposredni, posredni, povezani s pripravo, shranjevanjem, arhiviranjem, ponovno uporabo, varnostjo podatkov. Skratka, zelo, zelo veliko takih dodatnih stroškov lahko nastane, sredstva se lahko črpajo iz projekta. Ne. Zdaj, treba je seveda zapisati, kako boste pokrili, pokrite teh stroškov, se pravi, kateri stroški so, na kak način boste pokrili, kdo je odgovorna oseba, da se ker tle se pač v denarju pogovarjamo in je zelo pomembno, da je ta odgovorna oseba seveda s tem, bi rekel, seznanjena, zna potem pristojnim osebam na drugi strani pri financerjih ja, vedno pojasniti, zakaj taki stroški so nastali. In pa tle en vidika, ne, kako bo zagotovljena trajna hramba podatkov, to je men, sicer nekako vsebinsko ne paša tlenot, ampak po mojem mnenju so to zapisali predvsem zaradi tega, ker je strošek trajne hrambe lahko kar visoka, ne, in je pač treba tle v bistvu z tega vidika to upisati. Ne. Zdaj, varnost podatkov in pa digitalno skrbništvo. A ne. Zdaj, na kak način boste zagotovili varnost podatkov? Običajno, ko vi vlagate, oziroma ko se vi odločite za repozitori, boste te protokole, če repozitori to vsebujejo, lahko bi rekel dobesedno prepisali kar od tam. A ne. Po kakih standardih je to narejeno, kako se digitalno skrbništvo izvaja, skratka. Zdaj, trajna hramba je kar močen termin, ne, in je treba to dobro pogledati v repozitorijih, ker ta trajna hramba je nek standard, ne, kjer mora biti tudi stres, ta stres lokacija in et cetera, et cetera. In običajno pač to repozitorij pa tudi zapiše, ali to izvajajo. Zdaj, če ne, nič narobe, a ne, ampak treba je pač pol ostale vidike mora biti tudi zapisati, a ne. Zdaj, prej smo že govorili o digitalnem skrbništvu, a ne. Zdaj, digitalno skrbništvo, data curation, ne, to je, imamo od zbiranja, zaščite, urejanja, arhiviranja digitalnih virov in oziroma objektov, a ne, če rečemo. Zdaj, pomembno je, a ne, da izberete repozitorij oziroma mnogo repozitorijev to že omogoča in pa vlogo digitalnih skrbnikov, a ne. Tukaj je bilo eno vprašanje že vnaprej, kakšna je vloga knjižničarjev pri tem. Jaz moram reči, da zelo redko knjižničarji to vlogo upravljajo, tudi tako imenovani podatkovni stewardi, če rečem. No. Ampak običajno so to specifični, zelo specifični profili, a ne. To je nek nov nastajajoč profil, mora biti tudi z nekimi posebnimi kompetencami. Pogosto pa tudi raziskovalci sami se v določenem konzorciju ali pa skupini se mora kdo specializirati za ta vidika. Ne. Zdaj, življenjski cikl tega digitalnega skrbništva je zelo obsežna, ne, od koncepta načrta, se upravičujem za tiskovno napako, načrta ustvarjanja digitalnih objektov, potem dodelitev meta podatkov, zagotavljanje dostopa, izbira digitalnih objektov za trajno hrambo in izbris, uničenje ostalih, a ne, ki jih ne boste trajno hranila, ne. Vložitev zaupanja v redne repozitorije, potem trajna hramba, ponovna analiza, skratka kup nekih ukrepov, a ne, ki jih morajo podatkovni skrbniki obvladovati. Ne. Tako da je kar zapleten ta življenjski cikl. A ne. Zdaj, ne nujno vse postopke izvajate naenkrat, ampak predvsem je ta kompleksnost odvisna mora biti tudi vsega podatkov. A ne. Zdaj, v DMP navedite vsaj načine varovanja podatkov, vključno z arhiviranjem in restauriranjem podatkov, a ne, z načinom varne hrambe ter prenosom občutljivih podatkov. Vse prav neke te vidike,
recimo vprašanje, kako, kako boste recimo poskrbeli za mehanizem, če se podatki izgubijo, a ne, ali jih boste lahko restaurirali s kako metodo, a ne, ali pa recimo kako jih boste hranili, ali boste imeli kakšne backupe in tako naprej. Skratka, to je pač tako, no, minimalni standard, a ne, ki ga navedete. Zdaj, etične in pravne vprašanja, a ne, so pogosto lahko problematične, vplivajo na deljenje podatkov. Zdaj, če so podatki, če imajo podatki tak značaja, ne, da lahko pride do takih vprašanj, se pogosto lahko obrnete tudi na vodstvo vašega, vaše organizacije, ne. Ker po mojem mnenju pogosto, ali pa po mojem vedenju pogosto obstajajo že kar kaki dokumenti o etičnih in pravnih vprašanjih ali kake komisije, kaki pristojni organi, ki morda lahko o tem odločajo. Sicer so potem tudi je pomembno tle poznavanje zakonodaje, ne, in pa ustrezno ukrepanje, ne, se pravi, varovanje osebnih podatkov, recimo pridobivanje soglasij za obdelavo, anonimizacija, pseudoanonimizacija, skratka te zadeve. Tukaj predvsem so občutljiva področja, recimo tudi morbitno področje medicine, lahko naletimo ali na kakih takih področjih, kjer se pač z živimi biti ljudmi ukvarjamo pri zajemanju podatkov. Ne. Zdaj, priporočilo je, da pogosto, ne, če vprašalnik, če z vprašalniki ali pa anketami izbiramo podatke, ki vsebujejo recimo neke občutljive podatke, ajde, osebne podatke, da je najlažje kar soglasje z vprašalnikom samim izdelati. Ampak to je tehnični vidik, ne, to ni mora biti potrebno. To, ne. Potem pa še drugo vprašanje, tukaj pa predvsem vidimo problem pri v primeru, ko je recimo kaka mednarodna skupina, pa recimo različna zakonodaja, ne vem, v Sloveniji, pa ne vem, ajde, v Avstriji, a ne, je pač treba tle upozoriti na to, da se boč v določenih primerih uporabljala, ne vem, izbrana zakonodaja in lahko pride pač pol do tega, do kakih odstopanj, ne, in je treba pri tem to upoštevati. Se pravi, ko govorimo o drugih financerjih ali institucijah, če prihajajo iz kakih drugih okolij, je pač to treba pol te specifike posebnosti tudi zapisati, ne. Tako da, zdaj, je, približno smo zaključili za danes, ne, jaz upam, da vas nisem preveč razočaral in se tudi upravičujem za tiste dve, tri slovnične napake tam. Ampak čez 14 dni, se pravi čez 2 tedna, bomo najavili kar, že kar zdaj najavimo, ne, nadaljevanje tega pregleda in sicer predvsem z vidikom deljenja podatkov in ponovne uporabe po načelih FAIRA, ne. Predvsem, kar je pomembno, tle načrtovanje interoperabilnosti, a ne, potem debata o formatih in oblikah podatkov, zelo pomembno tudi upis izvora podatkov, a ne, se pravi provenjenca, morebitna uporaba slovarjev, geslovnikov in taksonomij podrobne in pa seveda to, kar je tudi za ponovno uporabo pomembno uporaba licenc. Zdaj, da vas ne bi preveč naenkrat obremenjevali s tem, smo vam zato pripravili za danes. Zdaj smo pa seveda odprti za vprašanja.